prosim za prvo točko sporeda. Pokrovitelj prve uvodne dirke nove tekmovalne sezone 2011, občina Ljutomer, avtoštart za 3- do 5-letne slovenske kasače z zaslužkom do 300 evrov, dolžina proge 1600 metrov. Poglejmo štartne pozicije. Prva vrsta, 1 Glory Sage, 2 Passion, 3 Leo Gert, 4 Florko, 5 Lloyd, 6 Spectrum Vita, 7 Acri Gert, v drugi vrsti od znotraj nazaj 8 Perlina, 9 Apolis, 10 Porsche MP, 11 FedEx in 12 Lady D. Ravnina do štarterja Branka Sršena, ki bo tako otvoril z zastavo letošnjo kasaško sezono 2011. Zastava je padla, kronometri so stekli odlično, številka 3 Leo Gert z Dejanom Jurešem štarta, sicer pa velika gneča po zonanji strani, odlično tudi sedmica in v vodstvo šestica Spectrum Vita z Jankom Sagajem na drugem mestu, že omenjeni Leo Gert z Dejanom Jurešem, to sta vodeča dva na tretjem mestu, pa se sedaj nekako izločil Acri Gert z Jožetom Sagajem starejšim. Številka 9, Apolis, diskvalifikacija. Apolis, štartna številka 9, diskvalifikacija. V vodstvu pa Spectrum Vita z Jankom Sagajem. No, sedaj prehajata vodstvo in na drugem mestu številka 5, Lloyd, diskvalifikacija. Številka 5, Lloyd, diskvalifikacija, nespremenjen vrstni red prve trojice. To je Spectrum Vita v vodstvu, potem Leo Gert na tretjem mestu, pa Acri Gert z Jožetom Sagajem starejšim. Tam je že povsem blizu Perlina, štartno številko 8 in Jože Osterc. In takole nekako je vrstni red prve četverice. Tomaž Zakrajšek z Glory Sage pa se je že prebil na tretje oziroma na četrto mesto, v ozadju Perlina. In odlično kasa tudi Florko z Darkom Sodecem na šesti poziciji. Sedaj so se povsem približali tisti, ki so lovili tiste prve tri. 1.28. 1.21.8, prvi kilometer informativen, še vedno v vodstvu Spectrum Vita z Jankom Sagajem. Nekaj prednosti pred drugovrščenima. To sta sedmica na notranji strani, Acri Gert in Leo Gert na zonanji strani. No, sedaj so konje spustili dobesedno do konca zvajati v vodstvu še vedno. Spectrum Vita z Jankom Sagajem in sedaj Perjanica. Iz ozadja prihaja kar nekoliko veliko gneče, težave za nekatere. Tomaž Zakrajšek poskuša tudi trojka. Na notranji strani odlično Acri Gert z Jože Sagajem starejšim. Ali Tomaž Zakrajšek z Glory Sage. Glory Sage se kaže, zmaguje tole dirko. Drugi Acri Gert, na tretjem mestu Leo Gert. Na četrtem desetica Porsche MP in potem ostali v cilj.